stavbi nagrajeno kuhinjo Nut. Kuhinja je izdelana iz orehovega furnirja, sestavljena je iz treh delov, iz stenskega dela, iz otočnega dela in iz hramnega dela. Stenski del je globine 90 cm, to je novost v izdelavi kuhin. S to globino smo dosegli večjo globino samih predalov. Predali so globoki 75 cm. V zgornjih elementih je možnost ugradnje skrite shrambe, ki se pripelje navzdol, s katero v tej shrambi imate shranjene predmete, ki jih rabite pri sami kuhi. Delovna plošča je keramika, neolit. To so sintrani naravni materiali. Otočni del je pobarvan z ekološko neoporečno vodno barvo, narejeno nanotehnologiji. To pomeni, da je sama površina globoki mat. Na njej se ne poznajo prstni vtisi, pa možno jo je tudi popravljati.